120 gramov kokosove moke popečemo v teflonski posodi in tako kokosu ojačamo okus. Par minut bo dovolj. 400 gramov moke, navadne moke, dodamo en pecilni prašek, premešamo in presejemo. Dodamo 120 gramov kokosove moke, 300 gramov sladkorja, 300 gramov masla. Maslo sem predhodno stopila v mikrovalovni pečici. In še 2 celi jajci. Brez lupine. Zgnetemo testo. In pustimo počivati 10 minut. Testo v hladilnik, da se malo otrdi. Maso zvaljamo v valje, zato da imamo približno enake mere. Potem bodo vsi enako dobri. Tisti večji, tisti manjši. Izoblikujemo kroglice, damo na pekač in v predhodno segreto pečico na 175-180 stopinj, odvisno od vaše pečice. Čas peke pri meni 7 minut. Mali so najboljši. Ti imajo velikost lešnika.